Spoštovane gledalke, dragi gledalci, dobrodošli v VTV magazinu. Poglejmo, kaj smo vam tokrat pripravili. V ponedeljek je zasedal svet mestne občine Velenje. Običajno so redne seje ob torkih, tokrat pa je župan Peter Dermol šesto redno sejo sklical na ponedeljek, da sta se seje lahko udeležila tudi direktor termoelektrarne Šoštanj, magister Branko Debeljak in generalni direktor premogovnika Velenje, magister Marko Mavec. Na junijski seji so odgovorni predstavili razvojne projekte termoelektrarne Šoštanj, aktivnosti premogovnika Velenje, prvo fazo preobrazbe sistema daljinskega ogrevanja in potrebo po energetski sanaciji stavb ter projekte mestne občine Velenje v sklopu pravičnega prehoda. Direktor termoelektrarne Šoštanj je spregovoril o načrtih, kako v prihodnje nadomeščati premog kot vir energije. Ja, kot je bilo ugotovljeno že na sami seji sveta, dejansko ta trenutek ne obstaja ena edina rešitev. Meni vedno se bo potrebno pogovarjati o kombinaciji večjih ukrepov. To se pravi od uporabe sončne energije, vetrne energije, hidroenergije, pa ne nazadnje tudi nuklearne energije. Na tej lokaciji trenutno je v naši strateški načrti zajeto praktično vse razen hidroenergije in nuklearnih elektrarn. To se pravi, namen imamo postavljati sončne elektrarne, potem multifuel enoto, ki ima možnost izkoriščanja večjih vrst goriv in plinsko parne enote. Veliko se pogovarjamo o proizvodnji vodika, ki bi potem omogočil v drugi fazi tudi uporabo oziroma utilizacijo plinsko parnih enot. Generalni direktor premogovnika Velenje je predstavil trenutne in načrtovane aktivnosti v zvezi z opuščanjem rabe premoga kot vira za energijo. Kot je opozoril, vlada še vedno ni pripravila zakona o zapiranju premogovnika Velenje. Tako je, oba zakona sta bila obljubljena, da bota izdelana nekje pred dobrima dvema letoma. Rekli so takrat, da bota izdelana v obdobju pol leta. In danes se še vedno usklajujemo. Nekaj časa vmes ni bilo aktivnosti, danes pa spet potekajo. Ravno prejšnji mesec so se zopet začele aktivnosti in zakon o zapiranju premogovnika je začel spet nekako živeti s tem, da se ustvarja. Tudi po prenehanju kopanja premoga bodo v premogovniku potekale nujne aktivnosti. Premogovnik Velenje ima predvideno proizvodno do leta 2033. Takrat, ko se proizvodnja v premogovniku konča, to ne pomeni, da se končajo tudi aktivnosti. Namreč potrebno je zapreti 50 km podzemnih rovov in pa tudi sanirati 1100 hektarov, kolikor meri naš pridobivalni prostor. Torej, kar precej aktivnosti bo teklo še naprej in mi ocenjujemo, da bo trajalo nekje med 15 in 20 let, da se vsi podzemni prostori zaprejo in pa površina sanira ustrezno, tako kot mora biti. Tudi po zaprtju naj bi bila na območju premogovnika industrijska cona. V premogovniku Velenje je danes zaposlenih 2000 ljudi v celotnem poslovnem sistemu. To pomeni, da je naš cilj in naša ambicija, da po prenehanju izkoriščanja premoga velik del teh delovnih mest že nadomeščamo z delovnimi mesti, bodi si tako, da tisto, kar je pri nas mogoče usmeriti na trg, tudi na trg preusmerimo in aktivnosti, kot so naprimer izdelava težke mehanizacije za gradbeništvo, kot je recimo lesna industrija, že živijo na trgu pred zaprtjem premogovnika Velenje. Naj povem, da že danes to dvoje deluje od 30% do 40% na trgu in jih pač moramo do leta 2033, ko bo konec proizvodne premoga, usposobiti tako daleč, da bodo konkurenčno ustrezni in da bodo na trgu lahko živeli in seveda generirali nova delovna mesta.
Kasneje pa je potem potrebno tudi narediti prestrukturiranje ostalih programov. Mi imamo HTZ, v katerem je okrog 1000 zaposlenih in izvaja trenutno največ elektro- in strojne remonte, naprimer v premogovniku Velenje in Ujami. To so tudi takšna delovna mesta, ki jih je mogoče usmeriti na trg in da lahko delujejo naprej, ne pa da bi z nedelovanjem oziroma ugašanjem proizvodne premoga bila ukinjena. Svetniki so predstavljene projekte podprli. Svet mestne občine Velenje tudi pričakuje, da bosta termoelektrarna Šoštanj in premogovnik Velenje svoje aktivnosti redno predstavljala na sejah sveta mestne občine Velenje in sicer vsaj enkrat letno. V sredo so na 6. redni seji zasedali svetniki občine Šoštanj. Na tokratnem dnevnem redu so imeli 14 točk. Današnja seja občinskega sveta občine Šoštanj je zelo pomembna, saj imamo na dnevnem redu rebalans proračuna, ki je en temeljni akt, ki omogoča delovanje občine kot celote. Poleg tega imamo še druge pomembne točke. Mogoče moram podariti, da bomo imeli predstavljeno preobrazbo daljinskega sistema prva faza, ki je tudi za našo dolino v tem času, ko se toplota tako draži, je zelo pomembna. Na koncu pa bomo imeli tudi predstavitev delovanja premogovnika Velenje in termoelektrarne Šoštanj in njihovo vizijo razvoja v bodoče. Svetniki in svetnice so obravnavali predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu občine Šoštanj za leto 2023. Predvsem je pa pomembna seja zaradi drugega rebalansa. Veliko je, bom rekel, da smo ga kar dober premešali po domače, glede na vse aktivnosti, ki jih imamo in pa seveda glede na trenutno stanje v družbi in seveda na porabo proračuna. Bom pa rekel, da sem tudi vesel, da nekatere investicije dodatno dajemo v ta rebalans, predvsem ena večjih investicij je izgradnja velikega nogometnega igrišča za umetno travo. Trenutno imamo preko 150 otrok v nogometnem klubu Šoštanj in seveda absolutno se čutim dolžnega, da za njih poskrbimo. Danes smo obravnavali zaključno poročilo rebalansa proračuna. Moramo pohvaliti občinsko upravo celotno in pa seveda županom na čelo, ker so izjemno delo upravili. Vemo, da denarja je vedno za vse projekte, ki si jih želimo izvesti, premalo, ampak kljub temu vse pohvale vsem, ki so sodelovali pri tem rebalansu, da so upravili izjemno delo. Seznanili so se s poročilom o izvajanju lokalne gospodarske javne službe zbiranja in prevoz odpadkov za leto 2022. Nekih posebnosti v letu 2022 ni bilo. Lahko rečem, da zadeva je dosti stabilna. Imamo vsako leto majhen napredek, kar se tiče kvalitete ločevanja odpadkov. Še vedno so rezerve. Kot sami vete, smo, če rečem, v Velenju naredili prvo podzemno zbiralnico. O tem govorim zato, ker je ta koncesijska pogodba enovita za vse tri občine. Delo poteka korektno, z občinam usklajujemo tekoče odprte vprašanja in pobude in kakšnih posebnosti v letu 2022 ni bilo. Svetniki in svetnice so se seznanili tudi s prvo fazo preobrazbe sistema daljinskega ogrevanja v Šaleški dolini. Na naše občane trenutno stanje ne pomeni nič dobrega, saj se položnice za ogrevanje iz meseca v mesec dražijo. Poleg tega pa vemo, da se predvideva prenehanje skopavanja premoga in delovanje termoelektrarne Šoštanj, kar pomeni, da moramo nujno iti na druge vire ogrevanja. Tu si bomo prizadevali, da bomo te prijazne vire in več virov za ogrevanje, predvsem pa to, da bo ogrevanje zopet cenovno dostopno našim prebivalcem. Ja, danes predstavimo trenutne aktivnosti pri prvi fazi preobrazbe sistema daljinskega ogrevanja. Zaključujemo projektiranje, pripravljamo aktivno vlogo z investicijsko dokumentacijo, tako da lahko pričakujemo že v naslednjem letu črpanje prvih nepovratnih sredstev iz sklada za pravični prehod. Ena izmed točk dnevnega reda je bila tudi predlog pravilnika o plačah in plačilih za opravljanje funkcije občinskih funkcionarjev, nagradah članov delovnih teles občinskega
občinskega sveta ter članov drugih občinskih organov in svetov krajevnih skupnosti. Že nekaj časa razmišljam o tem, da je treba našim svetnikom in pa vsem tistim, ki delajo v krajevni skupnosti, majhno malo popraviti to našo sejnino. Zaradi tega smo tudi to pripravili in bo šlo skozi na današnji seji. To je od okoli 20 evrov na nosejo približno. Svetniki so podali tudi nekaj pobud in vprašanj. Ob dnevu državnosti, ki ga praznujemo 25. junija, se v teh dneh vrstijo številne prireditve. V četrtek so jih pripravili tudi v Žalcu, Velenju in Braslovčah. Osrednja prireditev ob dnevu državnosti občini Žalec je tradicionalno v domu drugega slovenskega tabora Žalec. Kot vsako leto je pred njenim začetkom za praznično razpoloženje pred domom poskrbela godba Liboje. Osrednja gostja in slavnostna govornica je bila ministrica za zunanje in evropske zadeve ter podpredsednica vlade Tanja Fajon. Kot je poudarila, je bila pot slovenskega naroda do samostojne države dolga, tudi v samostojni Sloveniji pa so bile potrebne številne bitke za izhod iz različnih kriz. Gospodarska kriza, ki se je nadaljevala z migrantsko, ki je vodila v preizkušnjo vrednot, predvsem solidarnost. In nedolgo nazaj smo bili ponovno postavljeni pred izziv, ko je svet zajela pandemija COVID-19. Nedolgo zdravstvo prinesla je velike preobrate v družbi, v medijih in komunikaciji, pa tudi v dojemanju soodvisnosti globalnega sveta. Sledila je še ukrajinska vojna s posledicami, ki so prizadele tudi Slovenijo. Vlada se zaveda vseh sprememb in družbeno-političnih izzivov. Mi lahko trdo delamo in zmogljivo. In zakaj sem v to prepričana? Prvič, ker sredi vseh vrtincev Slovenci vedno znova dokažemo, da izjemnosti ne narekujeta velikost države in številčnost naroda, temveč upornost in sposobnost sodelovanja. In drugič, ker ta vlada gleda v prihodnost. V preteklost pa so zazrtile tisti, ki ne vedo, kako naprej. Zato, spoštovani zbrani, se je treba zavedati. Ne revidiranje zgodovine, temveč načrti za prihodnost so tisto, kar nam lahko vsem prinese blaginjo. In ne samo pomilovanje, temveč samo zavest in ponos na to, kar zmoremo narediti dobro, lahko ukrepi ta glas Slovenije. Včasih nam tega ponosa žal zmanjka, nemalokrat nas na naše dosežke opozorijo oziroma pohvalijo ljudje iz tujine. V govoru je Tanja Fajon poudarila tudi mednarodni ugled Slovenije, ki je bila pred kratkim z veliko večino glasov izvoljena kot nestalna članica v Varnostni svet Združenih narodov. To priznanje je izreden privilegij in obenem velika obveza, da bomo kot članica Varnostnega sveta aktivni pri spopadanju z vsemi globalnimi izzivi in prizadevanji za mir, varnost in stabilnost v svetu. V kulturnem programu sta nastopili vokalna skupina Ad hoc iz Galicije in prekmurska etnozasedba Prašnati. Slavnostni govornik na osrednji občinski proslavi ob dnevu državnosti v mestni občini Velenje je bil evropski poslanec Matjaž Nemec. Posebej je izpostavil dve sporočili. Seveda pod vtisom obiska v Bruslu pred 14 dnevi občinske uprave bi rad govoril in nagovoril Velenčane, kakšen vtis je bil puščen v Bruslu in o tem se je kar na veliko govorilo. Ter seveda sporočilo državotvornosti in ljubezni do domovine, ki jo moramo tako čuvati, še posebej ob teh globalnih spremembah se zavedati, da Slovenija sodi v evropsko družino, kajti v tej evropski družini se lahko počutimo doma in tudi varne v teh globalnih neurjih, ki smo jim priča v zadnjem obdobju. Župan mestne občine Velenje Peter Drmol je izrazil veselje, da je Velenje obiskal evropski poslanec. Izpostavil je pomen državnega praznika, še posebej, da moramo biti ponosni na Slovenijo. Da bodimo ponosni na Velenje in da je pravzaprav spomin na neko preteklost, ki ima seveda svojo zgodbo, tako kot ima svojo zgodbo tudi naše mesto Velenje, na katero moramo biti ponosni. Predvsem pa to, da tudi ko se ena zgodba konča, da je pravzaprav jasno sporočilo, da se druga zgodba nadaljuje, nova zgodba ali pa je pravzaprav nadgradnja pretekle zgodbe. In jaz sem prepričan, da je pred Slovenijo in tudi pred Velenjem še toliko bolj lepa prihodnost, ki se je ne bojimo, ki bo polna izzivov, polna nepričakovanih, pa tudi pričakovanih dogodkov, ampak kot skupnost znamo premagovati pravzaprav nepričakovane, v pričakovanih pa uživati in
naj bo to naša prihodnost, prihodnost našega mesta in naše države Slovenije. Oba pa sta izpostavila tudi nedavni obisk velenjske delegacije v Bruslju. Pred 14 dnevi je ekipa iz Velenja obiskala Brusel. Komisija je ostala odprtih ust. O predstavitvi dela, okoljske transformacije, degradiranega okolja, ki bi lahko to bilo in ki to ni. Predvsem pa za vizijo in to je mlada in pogumna in progresivna Slovenija. In jaz mislim, da moramo iz nas izvleči vse najbolj pozitivno in najboljše, kar imamo in tega imamo res veliko. In nam ne bo težko pokazati in dokazati temu tudi širni Evropi. In jaz sem zelo ponosen, da imamo take župane, take občine. Ni Velenje gotovo edino, je pa en od najboljših, kar jih poznamo. Bruseljska izkušnja je vedno nekaj posebnega. Tokrat, glede na to, da smo imeli dan Velenja v Bruslu, kar mislim, da malo katera občina v Sloveniji je do sedaj uspelo, sem sabo peljal tudi nekaj sodelavcev. In Brusel je drugačno mesto kot Velenje in verjemite, da je Velenje veliko, veliko lepše mesto. Kljub temu so pa tam odločevalci, tisti, ki krojijo ali pa diktirajo smer razvoja Evropske unije, države in seveda tudi lokalnih skupnosti in sem izjemno ponosen, da sem imel možnost predstavljati pred eminentnimi gosti preteklost, pa predvsem prihodnost našega mesta, razvojne izzive in da so pravzaprav vsi potrdili, pa ne samo potrdili, pohvalili in pravzaprav za aplauzom nadgradili vse tisto, kar smo predstavili. Zato sem prepričan, da pot, po kateri smo se odpravili, je prava pot, je pot pogumnih in na tej poti moramo ustrajati in prepričan sem, da bomo seveda uspešni. Program so popestrili učenci osnovne šole Gustava Šiliha Velenje. Občina Braslovče je osrednjo proslavo ob državnem prazniku pripravila na skupnem placu. Osrednji govornik je bil župan občine Braslovče Tomaž Žohar. V govoru je izpostavil čas, v katerem se nahaja Slovenija in človeške vrednote. Državnost je zagotovo en najpomembnejših praznikov naše ljube domovine Slovenije. Vesel sem, da sem lahko danes, bom rekel, tukaj na tem mestu, da bom lahko tudi nekaj mojih misli delil ob tem praznikom in pa v počastitu naše domovine. Predvsem pa se mi zdi, da smo v teh 32 letih, bom nekoliko kritičen, zgubili svojo identiteto. Da dejansko imamo krizo vrednot, zagotovo je tudi kriza finančna, pa gospodarska in tako naprej, ampak predvsem se mi pa zdi, da imamo krizo vrednot in da se moramo Slovenci tega zavedati, da moramo delati na svoji lastni identiteti in da moramo to spoštovati, negovati in spodbujati. Zagotovo je vzor vseh naših dejanjih. Prvi meri vsakega izmed nas posameznikov, lokalnih vodij in pa tudi državnih politikov, ker konec koncev dejanja so tista, ki štejejo, ki so vzor, danes prejemamo tudi naše devetošolce, to je naša prihodnost in kako drugače kot z vzorom in z vzornim dejanji in pa z odgovornostjo, ker konec koncev z domovino dobimo pravice, ampak dobimo tudi zelo veliko odgovornost. Na prireditvi so najboljšim devetošolcem izročili tudi nagrade. Nanje so občini še posebej ponosni. To je naša prihodnost, devetošolci so, bom rekel, praktično še čisto zeleni vkorakali bojo v svet, ki ni vedno pravičen, ki ni vedno krut, prav je, da sanjajo, da imajo svoje cilje, da verjamejo v sebe, na nas pa je, da jih podpiramo pri njihovih ciljih, predvsem pa, kot sem rekel, da delujemo vzorno, z vzorom vzgajamo in da delujemo odgovorno do naše družbe vsi skupaj. Občina Braslovče pa sicer zelo dobro skrbi za mlade. Probamo pač poskrbeti za čim več prostočasnih dejavnosti znotraj občine. Seveda imamo veliko športnih aktivnosti, ki bojo tudi čez poletje. Naša društva organizirajo različne dejavnosti, tako recimo športno društvo Braslovče organizira odbojko na Mivki in podobno, da se lahko družijo. Veseli smo, da smo tudi v prejšnjem mandatu naredili kolopark, ki je tudi zelo obiskan. Pa seveda imamo Dobrovle, imamo tri jezera, ki nudijo prijetno ohladitev v teh vročih dneh, tako da prostora je nemalo kaj in tudi druženja med mladimi. Ja, za počitnice bi pa rekla tako, da res naj jih užijejo, naj bojo brezskrbne, polne enega, bom rekla, sproščenega druženja in uživanja, predvsem za devetošolce, ki se nekako zapuščajo osnovno šolo in se podajajo v nek nov svet. Želimo jim seveda vse uspešno, zdaj pa res brezskrbno, ta dva meseca. Zanimiv kulturni program so pripravili domači kulturni ustvarjalci.
V sredo so dijaki in profesori v prostorih medpodjetniškega izobraževalnega centra v Velenju predstavili projekt 3D, tiskalniki, razvoj, digitalna skupnost. Šolski center Velenje že od leta 1996 sodeluje v različnih mednarodnih oziroma evropskih projektih, je na predstavitvi med drugim povedal koordinator evropskih projektov na Šolskem centru Velenje Miran Papež. Samo v tem šolskem letu jih je 8, med njimi je projekt 3D, tiskalniki, razvoj, digitalna skupnost, ki je sofinanciran v okviru programa Erasmus+, manjša partnerstva na področju poklicnega in strokovnega izobraževanja. Nosilec projekta je podjetje Euroface Consulting z Češke, kot partneri pa so vključeni podjetje Innovation Frontiers AIK iz Grčije, izobraževalno središče National Training Center iz Bolgarije in iz Slovenije šolski center Velenje oziroma 3S razred šole za strojništvo, geotehniko in okolje. V bistvu gre pa za na nek način sinergijo med 3D tiskom in pa ohranjenjem kulturne dediščine. Gre za tak precej zanimiv projekt, kjer želimo preko teh novih tehnologij ohraniti to kulturno dediščino, ki bo potem pač ostala kot v obliki nekih izdelkov. Ne. Tako da naloga naše šole ne, je bila, da pač pripravimo približno enih 5 projektov, ne, ki jih vidimo tudi tukaj na mizi. V projekt so vključili izdelavo 5 modelov iz slovenske naravne in kulturne dediščine. V ta projekt je vključen mlin na Muri, ki ga ni več, ne, ravno zaradi tega smo ga tudi rekonstruirali in pa na novo natisnali. Potem drugi izdelek je muzejska pištola Walter PPK, ki je razstavljen tudi v muzeju v Šoštanju. Potem smo v lokalnem okolju smo poiskali še 2 kozovca, en je iz Konovega, en je tukaj pri jezeru in pa mastodontovi zobje in pa tale njegova kost. Ne. Pri tem so sodelovali tudi z muzejem Velenje in iz kakšnega materiala so tiskali modele. Tukaj gre za čisto navadni PLA, da je tisti, ki se spoznajo malo na 3D tisk. Tako da ti modeli so potem na koncu tudi obrušeni, zlepljeni in na koncu tudi pobarvani. Ne. Velik zalogaj je bilo v bistvu barvanje pištole, ne, kjer gre za več nosov barve in pa teh zob in pa kosti. Tukaj se moram tudi zahvaliti za pomoč muzeju Velenje, ki so nam z temi posebnimi tehnologijami to tudi pričarali oziroma so dijaku omogočili, da so potem to tudi dokončali. V okviru projekta so se dijaki naučili ne le merjanja in modeliranja, ampak tudi dela s 3D tiskalniki. V bistvu gre za čisto klasične printerje, je pa res, da so nekateri malo večjih dimenzij, se pravi dimenzij tam nekje 300, tako da je bil problem, recimo mlin na Muri je bilo treba ves model razstaviti na majnih 60 kosov, ker je izredno velik, ne, in smo ga morali tudi razdeliti, da smo lahko potem tudi sestavili pa nazaj skonstruirali. To smo v bistvu delali v sklopu pouka, pri pouku smo delali te naloge. Najbolj zanimivo mi je bil nasplošno ta 3D tisk. Spoznali smo 3D tiskalnike, spoznali smo to tehnologijo nasplošno. Šli smo tudi dosti po Sloveniji, pa to, ko smo iskali odlitke, naprimer za ta mlin, smo šli v Vržej, sodelovali smo tudi z muzejem Velenje za te naše zobe. To je v bistvu ful nekega takega širšega znanja smo dobili tudi na primer pri pisanju nalog. Se mi zdi, da smo kar napredovali na tem tudi. No. Prav gotovo je to ključno je dopolnitev pouka ali pa obogatitev pouka. In tako vsebinsko in posledično potem tudi, kar se naše opreme tiče, ki je zelo ključna za izobraževanje. In še ena dodana vrednost, da se v tak projekt vključujejo tako učitelji, mentori, kako tudi dijaki. In potem pravzaprav te vsebine vnašajo učitelji in tudi dijaki v sam pouk strokovnih modulov. Zelo dobrodošla so evropska sredstva tudi za nabavo 3D tiskalnikov. Absolutno evropska sredstva, glede na to, da pravzaprav smo na strokovni šoli, kjer imamo zelo se truditi, da smo sodobno opremljeni, kar pa lahko potem tudi sodobni pouk izvajamo, je taka možnost zelo pomembna.
projekt pa še ni zaključen. Ja, v bistvu detaja je zdaj nekje na polovici. Ne, te izdelke bomo sedaj izmenjali z ostalimi državami, ne, se bodo dijaki med sabo povezali in bodo tudi iz drugih držav predstavljali svoje neke izdelke iz kulturne dediščine in tudi se pogovorili o izkušnjah, ki so jih s tem pridobili. In prav te mednarodne izkušnje ter povezovanje strokovnih in družboslovnih znanj bodo dijakom v prihodnosti zelo koristili. Županja občine Vransko Nataša Juhart je v dvorani kulturnega doma Vransko pripravila sprejem za najuspešnejše učence v iztekajočem se šolskem letu. Na letošnji sprejem je bilo povabljenih 32 učencev, ki so se v šolskem letu 2022-2023 izkazali s posebnimi dosežki na šolskih in glasbenih tekmovanjih ter z učnim uspehom v vseh letih osnovnega šolanja. Po glasbenem uvodu Nika Čvana je zbrane učence, njihove mentorje in seveda starše nagovorila županja Nataša Juhart. Učencem je za uspehe čestitala tudi ravnateljica osnovne šole Vransko Tabor Majda Pikl, sledila pa je podelitev priznanj. Priznanja županje je prejelo 9 učencev za uspehe na državnih tekmovanjih Logična pošast za Cankarjevo priznanje za najboljše literarno delo v kategoriji tretje triade na državnem natečaju pionirskega doma Bodi pisatelj, iz angleščine, atletike in na slovenski glasbeni olimpijadi. Skupina 5 učencev je prejela srebrno ekipno priznanje na odprtem državnem prvenstvu FLL Adria, 4 učenci pa so bili uspešni na festivalu Turizmu pomaga lastna glava, kjer so prejeli zlato priznanje. Na športnem področju je 9 učencev doseglo ekipno 2. mesto na polfinalnem turnirju državnega tekmovanja v košarki 56. košarkarski superšoler, starejši učenci polfinale vzhod. Priznanje županje je prejelo tudi 5 učencev glasbene šole Risto Savin Žalec za uspešno udeležbo na glasbenih tekmovanjih. 8 devetošolcev, ki ob zaključku osnovnega šolanja začenjajo novo poglavje v svojem življenju, pa je poleg knjižnega darila prejelo posebno priznanje županjeno petico. V občini so ponosni na vse uspešne učence. Prav je, da se jih prepozna, na različnih področjih so bili dobri, na področju športa, glasbe, nekateri na raznih drugih področjih in pa tudi nekateri 8 od njih je bilo odličnih vseh 9 let šolanja. Sporočam jim, da naj imajo v življenju vedno neko pot, ker jih bo vedno nekam pripeljala, naj sledijo in bodo vedno dobro prišli v življenju skozi. Če bodo kdaj padli, se bodo pobrali, ampak bodo našli novo pot in bodo šli naprej. Devetošolci sicer odhajajo na srednje šole, vendar si v občini želijo, da bi bili še vedno aktivni tudi v domačem kraju. Na to si zelo želim, da bi tudi ostali v kraju, da bi se vključili morda v kakšna društva, da ne pozabijo na naš kraj, odkot prihajajo. Danes sem se odločila, da jim tudi glede na to, da imamo v bližnji prihodnosti državni praznik, ob dnevu državnosti, bo tudi vsak danes dobil slovensko zastavo, za katero verjamem, da jo bojo s ponosom tudi izobesili in ker je mnogo od njih tudi športnikov, da jo bo tudi lahko takrat sabo vzeli in potem malo pomahali z njo. Na sprejemu se je županja posebej zahvalila tudi 15 mentorjem, ki so učence pripravljali na tekmovanja. Spoštovani, to je bilo vse v tokratnem VTV magazinu. Imejte se lepo še naprej in seveda hvala za pozornost.